Danes smo za študente pripravili martinovanje, vemo, da danes praznik vina, to je že vedel Svet Martin. Tukaj zadnjih imamo pokušeno vino z vrce, ki so prinesli študentje. V sejni sobi noter cenuje strokovna komisija, da bomo dobili relevantno oceno za vsa vina. Zadaj še pa študentje poskušajo, da dobimo še eno tako pravo študentsko oceno, pa da vidimo, kdo ima najboljše vino. Reči, koliko se jih je prijavilo, odkud se prijavljali? Prijavljali so se študentje iz vse posod cele Štajerske in drugod. Prejeli smo 17 vzorcev vin, od belih, rdečih, sladkih, pol sladkih vsega. Kaj pa muzika, kdo špila? Zunaj nam krajšajo čas, oziroma so nam opustrili večer tri adijo. To so fantje iz Radeč. Noter v dvorani bo nastopal ansambel Poskok, predskupina in seveda večkrat pričakovani Modrijani. Kaj kriterije imate vi, po katerih kriterijih ocenjujete? Gledajte, to je uradna metoda, po kateri se vina ocenjujejo na vseh teh ocenjevanjih, pa tudi na samem ocenjevanju, ki je pomembno, oziroma skozi katero mora vino iti skozi, da sploh lahko v prometu. Torej, to je ocenjevanje, ki je na kmetijskih zavodih, kjer upravljajo ta ocenjevanja. V bistvu čisto uradna metoda, ki je pri nas uveljavljena v Sloveniji. Pa se tudi tukaj spije vino do konca ali se spije, se kam otoči? Na nekih takšnih ocenjevanjih se vino ne sme spiti do konca, kajti vsako vino mora imeti enake pogoje za ocenjevanje. To pomeni, da ocenjevalec mora biti koliko toliko soliden do konca. Ne bi bilo fair do tistih vin, ki so na koncu, ali do tistih, ki so na začetku, kajti na koncu, ko že nekaj spiješ, vse dobro, oziroma si malo manj strožji. Že da je boljše in boljše. Ja, tako. Kaka pa letošnja bera? Ja, vina so nekoliko skromnejša letos. Ampak so zanimiva, ni tega bogatstva, kar se tiče polnosti okusa, ampak arome so pa zelo lepe, svežina, prava. Yeah.
Thank you.